skejtanje je velik del mojega življenja. Vedno razmišljam, kaj bi počela, nove trike. Zelo mi je enostavno samo se poglobiti v skejtanje in ne rabim imeti drugih skrbi, ko skejtam. Zelo sem ponosna na svoje sposobnosti na mini rampah, ker sem tako tudi začela skejtati na rampah. Znam front smitha narediti in frontside disasterja in sem na ta dva trika sta mi zelo všeč in sem vesela, da jo znam. Prav tako pa sem zadnje čase na boksu škati in znam 50-50 noli shove bend. So pa triki, ki mi ne grejo tako zelo in bi jih morala izboljšati. Pri skejtanju je dobra stvar potrpežljivost in vztrajnost. Po nekaj ur lahko delam en trik, da pridem na koncu do končnega rezultata. Če padeš, se pobereš pa probaš še enkrat. Ne ustavi. Jaz bom zdaj maja trenirala, torej malo manj kot 2 leti. Začela pa sem zaradi karantene, ker smo bili vsi v zaprtju in nismo vedeli, kaj bi počeli in sem imela majhno desko doma in sem tako začela, ker mi je bilo zelo zabavno, pa sem probala. Najprej sem začela pred mojo hišo na ulici in sem kaki mesec samo na ulici delala trike. Potem pa sem šla v park in je lepo, ker sem tam spoznala veliko ljudi in sem zelo hitro napredovala, ker sem se hitro učila kaj. So mi vsi kazali, dobre ljudi sem spoznala v skateparku. Mislim, da sem na naši šoli edina, ko hodim v skatepark pogosto in to jemljam kot resno zadevo. In moji sošolci, mislim, da imajo radi to, da skejtam. Težko opišem, vsem je v redu, da skejtam in jim je cool.